funny. Mess truck. Ja, to jest terenny miasta, no, parwi, pyskus. Nadaję, drugi pyskus. Ups, drugi pyskus. Nio problem. Trzeci pyskus, kaj puno sredzi, no. Samson nic nie był i ja skrył. Na ścianie Samsona tego. A ja. Kole, trzeci pyskus. Jeszcze mam. Go, Billa! Wow, tím šancem máte. Čtvrtý poskus. Tak to možná bys mal zjistit. Kdo na uglích na šan pobytnu kam? Třetí poskus. Marš not, marš not. Gy not. Bobo, šou not, ty kretin. Pizda ty. A se už obléko, se nož. Letím sama. Ne. A se ty ubíjáš. Ne, ne ubíjáš. Ja, pol sem takole še eno farmic sem naredil, tako... Ups, ne, krompirček! Ja, en kanal je tudi krompirček. Uprosti krompirček za tole. Ja, evo, za tole slikico bo. Piiip, oj. Imam vzniško, palite. A ja, ne, resno, jaz sem še vzniško, če imam še kaj proti. Če ne verjamete, ja pejte pogledat, no nimam vozniške, ne nimam glih kartice za vozniško, znam pa avtovatično. To vam ne bo jasno. Zato tega, lahko daj zaupate taksi men. Neresno, lahko zaupate. Daj me še zprem, oj. Neeeee! Ma mrš. Tri pizde mati. Ja, prostite me. Marš ven, zajc. Gini ven. O pizdo ti motorno, odjebi mi ven. Hvala ti, prasac. Se pa zelo še en pršo nor. O, jaz to gnoro. Pizda ti motorno. A mrš. Ja. Jaz poznam tudi enega timija, da noče bi rekel, pa dej no jebez, ali jebeš FCŠ, no ti si boljši od FCŠ. Sorry FCŠ, FCŠ. Kaj mi spak ta beseda? FCS. Fak. Eja, mogoče, kaj sem tukaj videl. Ja, FCŠ, jaz sem res tvoj najboljši gledalc. Če gledaš ta video, prosim, lajki. No, tudi vsi, ne, lajki te video, ne, bre. Če ne bi sam FCŠ, ne? FCŠ, ti smo je res dober, dober, dober. Najbolj. Ne, res no, ti smo je od boljši. Ti smo je res najboljši. Ja, potem, če še govorimo o krompirčku, pa oprostite še v kašnemu, če govorimo. No, še kašnem, če ima kanal, sem ga nisem imenil. Ovo, jaz tako vem, vsi ste res dobri kanalici. Izdaki. Najzalite pravi. No, adios.